Sonja. Srečko, tvoja mati je čudežno ozdravela. Kaj? Kako? Ja, očitno sem ji toliko šla na živce, da se je kar hrbet pozdravil. Počela si to, kar je bilo všeč drugim in to do te mere, da več ne veš, kaj všeč tebi. Zaradi njela zgubiš licenco. Vem. Okej, okay. Kaj čakam, da pridem nazaj? To naslednjič. Srečno samski. V ponedeljek ob 21. Na planetu.